Radijski roman. Spet lepo pozdravljeni, z vami je radijski roman. Prebiramo knjigo Dragul v pesku iransko-ameriške pisateljice Tese Afšar. Knjiga je izšla pri založbi Družina, ponuja pa literarizirano zgodbo Rahabe iz Jerihe, ki jo najdemo v Jozuetovi knjigi Stare zaveze in pa tudi v Jezusovem rodovniku. Vabim vas, da prisluhnete 11. delu, v njem pa je Rahaba rešila 2 judovska oglednika. Rahaba je pogoltnila slino, čeprav je v grlu nastal velik cmok. Mar se ji sanja? Ali je resnično uspelo izposlovati svoje življenje in življenja svojih domačih? Naj te Gospod blagoslovi, je šepnila. Tudi tebe, je dejal Hanani in se zarežal. Če ne bi bilo tebe, bi bila zdaj že zavita v mrtvaški prt in ne v lanena stebla. Poskusita zaspati, kmalu vaju bom prišla iskat. Nista še izven nevarnosti. Tako kot tudi jaz ne. Rahaba tiste noči ni mogla zatisniti očesa. Nenehno je premišljevala o tem, da je sklenila kupčijo z Gospodom po njegovih možeh in Gospod jo je sprejel. Naredila je nekaj zanj, zdaj pa bo on nekaj naredil zanjo. Ni želela tvegati, zato je že mnogo pred zoro vstala in na streho šla iskat moža. Spala sta kot dojenčka. Spoznala je, da imata več poguma kot ogledniških spretnosti. Eden bi gotovo moral stražiti. Vendar ju je Bog varoval in spraševala se je, ali ni tudi nje zadolžil za to, da prispeva svoj delež k varovanju. Ko so se vrnili v hišo, jima je pokazala okno. Po zidu morata splezati na tla. Tukaj mrgoli stražarjev, zato vaju bodo opazili, če bosta šla po stopnišču. Sinoči sem videla, da so kraljevi vojaki šli proti plitvinam Jordana. Vidva morata iti proti tistim hribom na severu, da vaju ne bodo našli. Tam se skrivajta 3 dni. Potem vaju ne bodo več iskali. Na to lahko nadaljujeta pot. Razmišljal sem, je dejal Hanani. Od vojakov ne moreš pričakovati, da bodo sredi bitke vedeli, kje je tvoja krčma. Svojo hišo boš morala nekako označiti, da jo bodo prepoznali in vam prizanesli. Na hitro je pogledal po sobi in uzrl debelo škrlatno vrv, ki je obrobljala stensko preprogo. To škrlatno vrv obesi na okno. Prav tako moraš vso družino zbrati v svoji hiši. Vsem, ki ne bodo v tvoji krčmi, ne moremo zagotavljati varnosti. Za svojo smrt si bodo krivi sami. A za vse, ki bodo v tej hiši, midva prevzameva vso odgovornost. Če pa naj boš izdala, Rahaba, naj jo obljuba ne bo več vezala. Obljubim, da se bom izkazala zvesto vam in Bogu. Izjemna ženska si, je vzkliknil Hanani. Ezra pa je pokimal. In vidva sta mi prirasla k srcu, je odvrnila zadovoljnim nasmeškom. Hitro morava oditi, preden se zdani, je vmes posegel Ezra. Pregloboko je, da bi pod okno postavila tvojo lestev. Imaš kakšno močno vrv, Rahaba, ali pričakuješ, da bova dol poletela? Gospod je za vas razdelil morje. Gotovo vama lahko priskrbi krila, kaj ne? Ja, ampak medtem, ko čakava, da nama bodo pognala, bi lahko bila prijazna in nama prinesla vrv, je zagodrnjal Hanani. In jo boš tudi dobil, moj hebrejski prijatelj. Rahaba je brskala po skrinji, dokler ni našla vrvi. Hanani ni izgubljal časa. Takoj si jo je okrog pasu zavezal s trdnim vozlom.
Ezra ga je spustil po zidu proti tlom, njegov prsni koš se je napenjal, ko je nosil težo svojega prijatelja. Hanani se je dotaknil tal tik ob obzidju Jerihe. Ezra si je konec vrvi privezal okrog pasu, drugega pa potegnil skozi kljuko v zidu, kamor je Rahaba običajno obešala svetilko. Njegovo čelo se je še bolj nagubalo kot vrv, ko ji je podal drugi konec. Misliš, da boš lahko zdržala mojo težo? Če ti bo vrv ušla, bo kljuka morda ublažila moj padec, ampak ob tisti hitrosti si bom najbrž vseeno zlomil hrbet. Rahaba je dobila suha usta. Ne bom te izpustila, le ne prodajaj zijal na poti navzdol. Ne ustavljaj se, da bi si kaj ogledal ali kaj podobnega. Spusti se, kolikor hitro se lahko. Ezra je prhnil. Ne skrbi, Jerihe imam dovolj. Vendar se bom na dan bitke vrnil pote in po tvojo družino. Zdaj pa močno primi to vrv, ker v rokah držiš moje življenje. Rahabi se je še zadnjič spodbudno nasmehnil in splezal preko zunanje police. S konicami prstov se je za polico držal delček sekunde.